Nekaj glasbe in športa v današnji oddaji Radioaktivno. Eva Pavli pa je z mano. Lepo zdrav. Ja, živjo. Danes greva na odbojkarsko igrišče. Tako je. In to kar v 4 države. Ja, tako je. In to je Slovenija, Belgija, Nizozemska in pa Francija. Začinava pa v Slovenija, je tako. Seveda, kaj ti govorila bova o himni Evropskega prvenstva v odbojke. Tako je. In iz vse 4 držav, ki si je naštela, ste tudi glasbeniki, ki ste ustvarili odbojkarsko himno. Ja, tako je. Jaz kot avtorica in pa Žan Zerčič kot producent sva iz Slovenije, tako zdaj pa v bistvu iz Francije smo povabili Jeremija Liorja in sicer enega odličnega pevca, ki je tudi vzhajajoča zvezda v Franciji, ki je z veselom sodeloval zraven, tako da mi je bilo tudi meni v veliko čast se z njim podružati in ustvarjati. In pa reperko, mlado reperko iz Belgije, Miss Angel, ki je šele 21 let, ampak je tudi ona zelo v bistvu postaja vedno bolj priljubljena in tako da je bilo v bistvu zelo super to, da smo njih dobili na svojo stran. Zdaj pa v bistvu čakamo še na Nizozemsko, ki ni doprinesla še ni zaenkrat, ampak tudi upamo, da se bo kaj na temu področju zgodil. Vse skupaj je dalo tako energično navijaško skladbo. Ja, skladba nosi naslov Let's Go Together in sicer v bistvu navdih sem je mala in črpala iz odbojke kot igre, ki se nikoli pravzaprav nisem prav zelo poglabljala vanjo, ampak zdaj sem se pa malo mogla in moram reči, da je zelo lep šport, da ima zelo lepe lastnosti in gre pa za timski šport, a ne vsi vemo, ampak v bistvu na koncu vsake pike, ne glede na to, odbojkaši izgubijo, ali skupina izgubi ali dobi, se oni objamejo in se podpirajo, tako da tak se mi zdi zelo tak, zelo timski šport in se morajo zelo podpirati, zelo ostati en za drugim, tako, kar se mi zdi zelo lepo. No, v bistvu in tudi besedilo skladbe govori, kako bi se mogli v bistvu vsi podpirati, biti prijatelji, da med nami ni nobenih razlik in tako in da v bistvu vas tudi v svetu, a ne kot vsakdanje v življenju lahko veliko dosežemo, če se na ta način pač obnašamo. Kot pri vseh ekipnih športih je treba napadati in se braniti ter seveda sodelovati. Tako je. Kot sva rekla, glasbeniki iz vse 4 sodelujočih držav, kjer bodo tudi 4 skupine odbojke. Sedaj bo potreba tudi skladbo na igrišča, ne samo to, da je nekje v studijih. Ja, jaz upam, da bo navijačom, ne, pa tudi športnikom seveda, ne, da bo skladba všeč, ker se mi zdi sploh tale, se pravi, refren, ne, je zelo tak navijaški, a ne, in sem potem v bistvu zapakirala kar vse skupaj v francoščino in sicer v eno zelo enostavno besedo ale, ale, ne, ki vemo, kaj pomeni, da gremo naprej, a ne. Tako da zdraven v bistvu pri produkciji video spota je sodeloval tudi Željko Božič in je v bistvu vse skupaj za ta refren je naredil prav posebno koreografijo, tako da če ne, bo seveda to navijačom blizu, bo lahko v bistvu tudi malo zaplesali pa malo pomigali zraven. To je ne nazadnje tudi namen navijanja. Ja, res je. Video spot ste posneli v Ljubljani? Video spot smo posneli v Ljubljani in sicer zelo je bilo na knap s časom, tudi malo je vreme na gaju, to je bilo še glih. Smo ujeli tisto hladen obdobje, ne, ker smo že vsi mislili, da bo ful toplo, je bilo pa še zelo hladno, tako da je bilo 7 stopinj zjutraj in smo bili že vsi na pol v kratkih rokavih in je bilo kar zabavno. Ker pa so pri produkciji sodelovali sami super ljudje, med drugim Gašper Pavli kot producent pa kot režiser Luka Kastelis, isto pač v bistvu naredil kot eno pri montažo in potem montiral pa seveda Sašo Štih DLP in pa še en kup enih super plesavcev, ker zdaj težko vse naštejem, pa seveda mi kot glasbeniki, pa Anže Vrabel kot fotograf, pa še en kup ljudi, no, ne bom zdaj vseh naštevala, ampak ja. In potem se je v bistvu zgodilo vse, nekako so zelo, gre za zelo profesionalno ekipo, tako da smo vse posneli v enem dnevu in tako, se mi zdi, da smo kar dobro naredili. Kako pa vse skupaj zveni, bomo slišali kaj kmalu, zato ja. Eva, beseda je tvoja, da gremo skupaj navijat. Ja, gremo, ale.
entendez nos cœurs qui grondent. Aujourd'hui c'est à nous de jouer. Ensemble nous serons rassemblés dans l'unité. Notre hymne sur toutes les ondes. Aujourd'hui et à jamais. Together we can make this world a little better. No matter the weather, as long as we keep it together. Now tell me, who got the keys to the beam, huh? No stress, just go and flex. I need that trophy, Miss Angel is next. You know I got the game on lock. That trophy is mine, real number one boss. Let's go. Let's get together. The time is-